Učenci, ponovno pozdravljeni. Mislim, da zdaj že vemo, kako poteka pouk na takšen način, ampak za začetek ponovno ponovimo, kaj potrebujemo. Potrebujete zvezek za geografijo, odprite ga tam, kjer smo zaključili z zadnjo snovjo. Potrebujete učbenik, mislim, da bo za začetek dobro, da ga odprete na strani 85, in pa potrebujete atlas sveta. Najbolje, da ga odprete na strani 28. Ko boste pripravljeni, lahko začnemo z obravnavo nove učne teme. Že prejšnjo uro smo storili uvod v Severno Evropo. Spoznali smo politično razdelitev Severne Evrope in tudi že zvedeli nekaj stvari o tem, kako ljudje živijo v Severni Evropi. Danes bomo se to temo nadaljevali, predvsem s poudarkom na to, kakšne so naravno-geografske značilnosti Severne Evrope in kako te vplivajo na značilnosti za življenje. To bo naš drugi podnaslov. Ker zapišite si vpliv naravno-geografskih značilnosti na življenje v Severni Evropi. Ko boste pripravljeni, nadaljujte z ogledom videa. No in vedno, kadar smo se lotili neke nove teme, vedno je sledilo tipično geografsko vprašanje iz povezovanja tistega, kar že o nekem območju vemo. Torej, tudi tokrat začenjam z vprašanjem, pomisli, kaj že veš povedati o Severni Evropi. Pogosto sem vam na tem mestu rekel, pomislite, da pride na kosilo babica ali da vas povabi na kosilo babica. To zaradi karantene se trenutno ne sme zgoditi, ampak ste doma z družino, pa vas morda starši vprašajo, no, o čem pa učitelj pri geografiji preko pouka nadaljavo, kaj vas pa zdaj uči, in lahko rečete o Severni Evropi. No, in če vas vprašajo, ja, kaj je pa že povedal, kaj pa že ti veš o Severni Evropi, pomislite, pobrskajte po spominu, še preden vam jaz karkoli začnem razlagati, kaj vse že veste o Severni Evropi. Kako smo se tega lotevali? Tako da odprete atlas na strani 28-29, se zazrete v zemljevid in pomislite, kaj vse vam zemljevid govori, kaj vse lahko iz zemljevida razberete. Nekaj namigov. Pomislite na vsa zemljepisna imena, ki smo jih že spoznali pri geografiji Evrope. Katera zemljepisna imena sodijo v Severno Evropo? Pomislite o jezikovni sestavi Evrope, ki smo spoznali, o verski sestavi Evrope, ki smo že spoznali. Pomislite na podnebje, v katerih toplotnih pasovih leži Severna Evropa, kateri tipi podnebja so značilni za Severno Evropo. Kaj pa rastlinstvo? Kateri so značilni tipi naravnega rastlinstva, ki pripadajo tem podnebnim tipom, ki so značilni za Severno Evropo. No, dal sem vam kar precej enih namigov, kaj vse že veste ali pa bi že morali vedeti o Severni Evropi, ker sledite mojim namigom in si skušajte odgovoriti na vsakega od teh namigov, kaj že veste povedati o Severni Evropi. Ko boste zaključili, takrat nadaljujte z ogledom tega videa. No, skupaj bomo nekoliko bolj ponovili vprašanje oziroma se bomo pomenili o podnebju Severne Evrope. In sicer, katero podnebje ste ugotovili, da ga ima Severna Evropa? Če gremo kar po naših predalčkih, v katerih imamo pospravljene vrste podnebi, najprej pogledajte na zemljevidu, v katerih toplotnih pasovih leži Severna Evropa. Če začnemo čisto na severu gor, potem je to, kjer je najbolj, kateri toplotni pas leži najbolj severno. To je mrzli ali polarni toplotni pas. Pomisli, pri koliko stopinjah se že začne.
pri 70 stopinjah. Poglej v zemljevid, ali je kaj Evrope, kaj severne Evrope leži severno od 70 stopinj. Ja, nekaj je leži. To pomeni, tam bi vsaj moral biti značilno podnebje, polarno podnebje. Kakšno je pa značilno rastlinstvo za polarno podnebje? Ni ga, kaj ti je prišlo, da bi karkoli raslo. Drug toplotni pas, če gremo od severa proti jugu, v katerem leži severna Evropa, je subpolarni toplotni pas. Kje je že njegova meja? Misli. Od severnega tečajnika do 70 stopinj. Koliko ima stopinj severni tečajnik? 66,5. Torej od 66,5 do 70 je subpolarni toplotni pas. Katero podnebje je značilno za subpolarni toplotni pas? Tundrsko podnebje. In kakšno rastlinstvo je značilno za tundrsko podnebje? Tundra. Mi smo se že pogovarjali, kako tundra izgleda. Smo rekli, da si jo je treba to predstavljati nekaj podobnega kot gorsko rastlinstvo, torej rastlince, ki so prilagojene na zelo nizke temperature večino leta. In v učbeniku na strani 86 imamo tudi zgoraj dve fotografiji. In leva fotografija, poglejte, kaj piše pod levo fotografijo, kaj nam predstavlja. Predstavlja nam tundro, torej tako izgleda tundrsko rastlinstvo. No, če gremo v naslednji toplotni pas, smo pa že v zmerno toplem toplotnem pasu. Kateri dve vrsti oziroma tipa podnebij sodita v predval zmerno toplega toplotnega pasu? To sta ob morju oceansko podnebje in pa v notranjosti celinsko podnebje. No, pomislite na lastnosti oceanskega podnebja, pomislite na značilno rastlinstvo za oceansko podnebje, to je listnati gozd. Kaj pa v notranjosti, v celinskem podnebju, katero je pa značilno rastlinstvo za celinsko podnebje? Kjer je manj padavin, tam je travniško rastlinstvo, ki mu rečemo stepa. No, bolj na severu Evrope in trenutno se pogovarjamo o severu Evrope, tam pa je značilen iglasti gozd. In na strani 86 zraven tundre, tam imamo tudi fotografijo teh obsežnih iglastih gozdov na Švedskem, o katerih se pa bomo ne danes, naslednjič še pogovarjali. No, pa povrnimo eno stran nazaj, na stran 85. Na strani 85 se nam nahajata dva klimograma. Eden je za kraj Bergen, drugi pa za Kuopio. No, Bergen, poglejmo v atlas, na stran 28. Bergen, boste videli, leži ob obali Norveške. Kuopio pa sicer nimate označenega na zemljevidu na strani 28, vam pa povem, da leži v notranjosti, tam bolj nekje na sredini Finske. Pa poglejmo klimograma, ali je med njima kakšna opazna razlika. Ali bi znali določiti na podlagi podatkov, ki jih vidite v klimogramu, za kakšno vrsto podnebja gre. Poglejmo zime ob Bergnu. Temperatura je nekaj nad 0 stopinj Celzija po zimi, poleti pa so temperature, povprečne temperature, tam nekje okoli 15 stopinj Celzija. Hkrati pa je celo leto veliko padavin. Kdo bi morda pomislil, ker so zime hladne, da gre za celinsko podnebje. Vendar pa celinsko podnebje ima zelo malo padavin. Višek padavin pa pade poleti. Ali to drži za Bergen? Ne drži. Bergen ima celo leto veliko padavin. Ima dokaj mila, blaga poletja. Zime bi se strinjali, da znajo biti kar mrzle. Vendar pa Bergen leži ob morju. Visoko na severu ob morju. Temperature so zaradi tega, ker smo
že precej oddaljene od ekvatorja, torej vpliv geografske lege, so temperature že dokaj nizke, vendar morje tudi ob bergnu po zimi oddaja toploto, deluje kot radiator, zaradi tega bi sicer bile temperature mnogo nižje, bomo videli potem, oziroma lahko že kar pogledate sosednji Kuopio, kako zelo hladne so sicer zime na severu Evrope. Kako nizke so temperature pri Kuopiju po zimi? No, povprečje je tam nekje minus 8 stopinj Celzija. Kaj že to pomeni? Da verjetno čez dan temperatura nikoli ne pride čez nič po noči, oziroma pogosto tudi čez dan, pa so temperature, če je povprečna temperatura minus 8, tudi mnogo, mnogo nižje, to pomeni minus 15, minus 20 stopinj, je nekaj povsem normalnega. Hkrati pa, po drugi strani, so poletja v Kuopiju celo toplejša kot v Bergnu. Pa še poglejmo padavine. Največ padavin pade tam v poletnem času proti jeseni. No, kaj bi rekli? Kakšne vrste podnebje je v Kuopiju? Morda bi razmišljali, da je tundrsko, vendar pri tundrskem podnebju so temperature, poletne temperature, povprečne poletne temperature nižje od 10 stopinj Celzija. Torej ne more biti tundrsko. Kaj jim torej v zmerno toplem toplotnem pasu ostane? Celinsko podnebje. Kuopio ima torej dokaj značilno celinsko podnebje, sicer zelo mrzlimi zimami, vendar z kar toplimi poletji. Če je povprečna temperatura 15 stopinj, ne pozabite, najvišje temperature, to je povprečna temperatura, najvišje temperature čez poletje grejo lahko tudi do 25 stopinj Celzija, kar pa priznajmo, je kar precej toplo, da ne rečem že kar vroče. No, kateri podnebni dejavnik pa na Bergen, torej najbolj značilno deluje? Po eni strani smo rekli, je to oddaljenost od ekvatorja, zaradi česar so temperature na splošno nižje. Po drugi strani smo rekli, je bližina morja. Bližina morja, ki po zimi deluje kot radiator, poleti pa kot hladilnik oziroma klimatska naprava. In to se zelo lepo vidi, če primerjamo poletne temperature v Bergnu in pa v Kuopiju. Sploh, če vam povem, da Bergen leži celo nekoliko južneje kot pa Kuopio, kar bi pomenilo, da bi morali v Bergnu zaradi bližine, nekoliko večje bližine ekvatorja, pričakovati celo nekoliko višje temperature. Ampak zakaj niso? Ker morje v času poletja, ko se kopno sicer bolj segreje, morje se pa segreva počasi, v tem obdobju za nekaj stopinj temperature zmanjša. No in pa še ena stvar se zelo lepo vidi, še ena lepa razlika se vidi glede bližine morja. Namreč Bergen ima mnogo, mnogo več padavin kot pa Kuopio. Kateri podatek na klimogramu nam že pokaže celoletno povprečno višino padavin za določen kraj. To je tista modra številka, ki je narisana, napisana na sredini klimograma. Koliko je v Bergnu v celem letu povprečju padavin? 1959, skoraj 2000 mm. To pomeni, če bi vse padavine naenkrat padle, bi bila poplava visoka 2 metra, ker je več padavin, kot jih imamo recimo v Kranju. Medtem ko pa v Kuopiju je pa 592 mm padavin, ker je manj kot ima najbolj sušen predel Slovenije padavin. Torej vsa Slovenija ima zagotovo, vsi predeli v Sloveniji imajo zagotovo več padavin kot pa v Kuopiju. Mi smo se o tem že pogovarjali, kjer pade manj kot 800 mm padavin na leto. Tam so pogoji za kmetijstvo, predvsem zaradi suše, zelo težki. Ali smo pri Zahodni Evropi spoznali še kakšen podnebni dejavnik, ki deluje
na zahodno, pa deloma tudi na severno Evropo v povezavi z morjem. Pomislite, v morju so morski tokovi in mi smo spoznali delovanje zalivskega oziroma severnoatlantskega morskega toka, ki smo rekli, da je to kot ena tovarna toplote, kot toplarna, ki ves čas skrbi, predvsem je to pomembno po zimi, skrbi za to, da je morje še nekoliko toplejše, kot bi sicer bilo. In smo rekli, če tega toplega morskega toka ne bi bilo, potem bi bile tudi v zahodni, predvsem pa v obalah severne Evrope, temperature mnogo nižje kot so, v povprečju bi bile temperature nekje za 7 stopinj nižje, kar pomeni, da bi bilo življenje v tem predelu Evrope bistveno drugačno in tudi podnebje ne bi govorili o oceanskem podnebju, pač pa bi govorili o tundrskem podnebju. In seveda način življenja bi bil v teh predelih bistveno drugačen, tudi mnogo, mnogo manj ljudi bi tu živelo, kot jih pa sicer živi. Toliko uvodoma o tem, kaj bi že morali vedeti, povedati o severni Evropi. No, zdaj pa še nekaj zanimivosti, nenavadnosti, značilnosti za severno Evropo. V teh dneh, ko ostajate doma, sem prepričan, da ste potegnili na dan marsikatero igro, s katero si krajšate čas. Pa ob tem upam, da ne posegate samo po računalniških igricah, po igricah na telefonih, pač pa tudi po kakšnih drugačnih igrah. Morda se vam zdi, da ste že malo prestari v 7. razredu, vendar za krajšanje časa, za razvoj domišljije, sem prepričan, da ni lepše igrice, ni lepšega pripomočka za igranje, kot pomislite, ko ste bili mlajši, ko ste se igrali z Lego kockami. Tako je, Lego kocke. Zakaj so Lego kocke značilne za severno Evropo? Lahko bi rekli, da se danes vse posod po svetu otroci igrajo z Lego kockami. Ampak zakaj jih omenjamo pri severni Evropi? Obrnimo stran v učbeniku na 81. Na strani 81 zgoraj imamo v zelenem okvirčku zgodbo Lego kock. Pa si vzemite minuto in si ta prispevek preberite. Potem pa nadaljujte z ogledom tega posnetka. Torej, kot ste prebrali, Lego kocke so bile izumljene, iznajdene na Danskem. Zato jih omenjamo kot zanimivost severne Evrope. No, severna Evropa pa je znana še po enem izumu, ki je tudi del kulturne severnoevropskih narodov, sicer se je potem razširil vse posod po svetu, ampak znani so po savni. No, o savni pa imamo nekaj napisanega na strani 85 v učbeniku. In sicer v zelenem okvirčku na strani 85 imamo razlago o savni, kako savna izgleda. Vsako leto vas peljemo v Atlantis na zimski športni dan. Prepričan sem, da ste že bili v tisti savni, ki je prosto dostopna v tistem delu Atlantisa. Vendar tista savna ni finska savna. Namreč poznamo več različnih vrst oziroma principov, kako savne delujejo. Tista savna, v kateri ste bili v Atlantisu, je tako imenovana parna ali turška savna, medtem ko pa finska savna deluje bolj na res suhi vročini, suhi toploti. Tako, nekaj za začetek o severni Evropi, nekaj ponovitve, kaj že vemo, nekaj novosti. Morda še ena ali dve stvari, ki bi jo lahko znali povedati o severni Evropi. Če pobrskamo po spominu, če se vrnemo v 6. razred, a smo v 6. razredu spoznali kot posledico
kroženja Zemlje okoli Sonca, kakšen nenavaden pojav. V Kranju, v Sloveniji, ga ne moremo doživeti vsaj za en dan v letu, ga lahko doživimo samo, če se nahajamo na prvi poletni ali pa na prvi zimski dan na severnem ali na južnem tečajniku, torej 66 stopinj pa pol severno ali južno od ekvatorja. In seveda, bolj ko smo na severu, bolj ko smo severno od ekvatorja, daljši je ta pojav. Katera dva pojava imamo v mislih? Poleti je to polarni dan, po zimi je pa to polarna noč. In kot že rečeno, če bi želeli doživeti ta pojav za en sam dan, kaj je že to polarni dan? Ko 24 ur lahko vidimo sonce, torej vsaj v 24 urah sonce nikoli ne zaide. Torej, da bi ta pojav doživeli, moramo na prvi poletni dan se nahajati vsaj na severnem tečajniku. Bolj kot bomo severno od severnega tečajnika, dalj časa bo ta pojav trajal. In enako velja za pojav polarne noči, da bi jo doživeli vsaj za en dan, torej da vsaj 24 ur ne bi videli sonca, bi morali na prvi zimski dan stati točno na severnem tečajniku. Bolj kot bi bili severno od severnega tečajnika, dalj časa bi ta pojav trajal. No, v sedmem razredu pa smo se tudi že učili še o enem delu nečloveške, pač pa zemljine zgodovine. Namreč pogovarjali smo se o obdobju ledenih dob. Torej v obdobju, ki se je začelo nekje pred 2 milijonoma leti in nekje končalo pred približno 10 tisoč leti. To smo se pogovarjali, ko smo spoznavali ledenike, preden smo spoznali njihov način preoblikovanja površja. In če se spomnite, takrat smo pogledali zemljevid v Atlasu na strani 29. Na strani 29 zgoraj imamo zemljevid, ki nam prikazuje, kater del Evrope je bil v času ledenih dob ves čas prekrit z večnim snegom in ledom, torej z ledeniki. No in če pozorno pogledamo, ali je severna Evropa bila prekrita, da, bila je prekrita in to, kot vidimo, v glavnem v celoti je bila prekrita. In kakšna je pa bila debelina tega ledu? Poglejte, tamle vam piše, prav na sredini poledenitve, vam piše debelina ledu 3800 metrov. Torej, to je nekaj nepredstavljivega. Severna Evropa je bila nekje v povprečju 3 kilometre na debelo prekrita z ledenim pokrovom. No, in to je zdaj že uvod na naslednje vprašanje, ki si ga bomo zastavili. Če je bila severna Evropa prekrita z večjim snegom in ledom v času ledene dobe, kakšne so posledice tega ledeniškega preoblikovanja? So dobre ali slabe? Ko ste prepisali vprašanje, lahko nadaljujete z ogledom videa. Torej, prva ugotovitev, ki smo jo že spoznali, je ta, da je bil v času ledenih dob ledeni pokrov nad severno Evropo debel 3 kilometre. Nekje v povprečju 3 kilometre. Zdaj, to je ogromno. Naš Triglav je visok 2864 metrov, če bi stal ob morju, njegov vrh, torej od vznožja do vrha gor, bi bilo 2864 metrov, njegov vrh ne bi gledal ven iz ledenega pokrova, ki je v času ledenih dob prekrival severno Evropo. To je nekaj res težko predstavljivega. Danes
so tako debeli ledeniki samo še na Antarktiki. Da, tam je led še danes debel od 3 do 4 kilometre. Zato si lažje predstavljamo danes, kako je to izgledalo v severni Evropi, ko lahko to preučujemo na Antarktiki. Logično je, da če je bilo površje tako zelo dolgo časa in tako zelo na debelo v celoti prekrito z ledeniki, da so ledeniki zelo preoblikovali to površje. No in sedaj pojdite po spominu, ko smo se pogovarjali o ledenikih, smo spoznali 4 načine, kako ledeniki preoblikujejo površje. Pomislite, če se spomnite vseh 4, če se ne spomnite, potem pritisnite pauzo na videoposnetku, pobrskajte po zvezku, odprite tisto vprašanje in se spomnite oziroma ponovite spet vse 4 posledice ledeniškega preoblikovanja površja. Ko ste to naredili, lahko nadaljujemo. Torej, smo rekli, ledeniki se premikajo in delujejo kot neke vrste snežni plug, pred sabo rinejo vse, kar se jim znajde na poti, vmes trgajo kamenje iz svoje poti, kot ostri noži režejo po površju in vse tisto, kar odtrgajo, rinejo pred sabo. Rekli smo, da so sprva rečne v doline, v času ledenih dob preoblikovali v ledeniške v doline, te so na koncu ledenikov nastali kupi tega materijala, tega kamenja, ki so ga ledeniki prinesli s sabo in da tem kupom kamenja rečemo ledeniška morena. Da so ledeniki pogosto v tleh pustili kotanje, v katerih so nastala jezera, jezera ledeniškega nastanka, ledeniška jezera. Pogosto so jezera nastala tudi ob morenah, kajti morene delujejo kot neki nasipi, kot neki naravni jezovi, za katerih se ustavi voda. No in še kako so vrhove gora ledeniki preoblikovali, iz kopastih, zaobljenih kopastih vrhov so ustvarili priostrene špičaste vrhove. Vse te stvari so značilne tudi za severno Evropo. Pa še nekaj. Še en nov pojav ledeniškega preoblikovanja bomo spoznali v severni Evropi. Pravzaprav niti ne tako zelo nov, v osnovi ga že poznamo, samo da se je v severni Evropi še nekaj zgodilo. In zato tovrstnemu pojavu, tovrstni posledici ledeniškega preoblikovanja zanj uporabljamo tudi povsem svoje ime. Dali so mu ga Norvežani, kajti ta pojav je najbolj značilen za Norveško in rekli so mu fjord. Kako, kaj je to fjord, kako nastane, nam bodo najlepše prikazale skice v učbeniku na strani 82. Janez vodi moder kvadratek. Kar pojdimo pogledati, kaj vidimo pred sabo. Zdaj, v zelenem okvirčku imamo vse razloženo, mi pa zaenkrat pogledamo v skice. Skica številka 1 nam prikazuje, po obliki je to kaj? Rečna v dolina, to pomeni, nam prikazuje življenje v tej pokrajini v severni Evropi pred ledenimi dobami. Druga skica nam prikazuje dolino povsem zapolnjeno z ledenikom, torej je to čas ledene dobe in vidimo, da je dolina že začenjala dobivati to koritasto v obliko. Začela je nastajati ledeniška v dolina. Tretja skica, pozorno poglejmo, ali govorimo že o času po koncu ledene dobe, ali je morda na tej skici kaj, kar nam nakazuje, da ledene dobe še ni čisto konec. Namreč dno doline na nižji nadmorski višini
Tam so ledeniki že skopneli. Ledeniška udolina je tipična, po njej teče neka reka. Ampak na vrhu gor pa vidimo, da ledeniki še vedno vztrajajo. Torej si moramo predstavljati, da gre to za neko obdobje, ko je šla ledena doba že proti koncu. Zdaj pa poglejte četrto skico. Kaj pa na četrti skici novega, drugačnega od običajne ledeniške udoline? Te ledeniške udoline je v celoti, ali pa skoraj v celoti, zalito z vodo. In to ni kakršnakoli voda, to ni reka, to ni jezero, to je morje. Namreč, pomislite, kaj se je zgodilo z vso tisto vodo, ki je ob koncu ledenih dob, ko so se ti 3 kilometri debelih ledenikov stopili, kam je ta voda odtekla? Odtekla je v svetovno morje. Zaradi tega se je gladina svetovnega morja zelo zvišala in te ledeniške udoline je zalila voda, morska voda. Torej, to, kar je modrega na četrti skici, to je dejansko morje. In takšnemu pojavu, ko ledeniško udolino zalije morje, takšnemu pojavu mi rečemo fjord. Fjordi so predvsem značilni za obale Norveške. No, in kar poglejmo si to pogledati na zemljevid. Zdaj, če boste odprli zemljevid v Atlasu na strani 28, boste videli, da so obale Norveške polne takih ozkih zalivov, globoko v notranjost, tudi številnih otokov. No, še lepše se pa vidi na strani 38 v Atlasu. Če pogledamo obale Norveške, če sledite, vam pogosto, kar tudi z modro je napisano ime teh zalivov, ki se pa vsi zaključujejo z besedo fjorden. Recimo tamle, če pogledamo pod F1, piše Porsagenfjorden, pa Lakesfjorden, pa Tanafjorden, pa Vossefjorden, pa Varangenfjorden in tako naprej. Če sledite celotni obali Norveške, boste videli, da je cel kup teh fjordov. Torej, v glavnem za vse obale Norveške je značilno, da so te nekdanje ledeniške udoline, da jih je zalilo morje in so nastali fjordi. Tudi v učbeniku imamo eno fotografijo fjorda in to je na strani 83 zgoraj. Kaj piše pod to fotografijo? Piše vam o fjelu. Fjel piše, da je gorato in planostasto površje nad fjordom. To je kopno površje na visoki nadmorski višini. Tisto, kar pa vidite, tisto sivo na sredini fotografije, to pa je fjord z morjem zalita ledeniška udolina. No, torej spoznali smo še eno izmed posledic ledeniškega preoblikovanja. Ali je ta posledica, torej ali je fjord dobra ali slaba? Kaj mislite? Vzemite si trenutek za razmislek. Skoraj v vsakem pojavu najdemo kakšno dobro in pa kakšno slabo stvar. No, pa začnimo recimo z dobrimi. Kaj bi lahko bilo dobrega v fjordu? Fjord je nekaj podobnega kot lijak. Tam lahko torej nastanejo varna pristanišča. To je zagotovo dobro. Grejo več 50-100 km v notranjost, to pomeni, da lahko z ladjami daleč v notranjost poceni pripeljemo ali odpeljemo nek tovor. To je zagotovo dobro. Poleg tega se recimo lahko
ukvarjamo tudi s kakšnim ribogojništvom v teh fjordih, kajti voda je mirna, kar pomeni, da v primeru kakšnega neurja tudi te ribogojnice ne bodo poškodovane. Več o ribištvu bomo govorili naslednjo uro, ko se bomo tega spet spomnili oziroma bomo nekoliko bolje razumeli pomen ribogojništva. No, pa še en očiten plus je, da bi si vi radi kjerkrat pogledali fjord na lastne oči. Seveda, vse posod po svetu se učimo o fjordih in vsi ljudje, ki radi potujejo, bi si kjerkrat v življenju radi ogledali fjord tudi na svoje lastne oči. Torej, fjordi na Norveško privlačijo veliko turistov. No, kaj pa minus, kaj bila pa slaba lastnost? Vam bom skušal tole nekoliko narisati, čeprav bo malo težje, kot pa, če bi bil v razredu. In sicer poglejmo. Takole. Če narišem nek fjord, recimo takole v notranjost, gre fjord. Takole. No, tu je morje. Takole v notranjost gre. Zdaj pa predstavljate, da se peljete morda kot turist, morda kot nek potnik po neki cesti, takole ob obali gre. In potem pridete do fjorda, cesta se pa tu naprej nadaljuje. Ne vem, kaj mi zdaj tehnologija ponagaja, ampak takle imamo, kaj čmo. No, kakšne so naše možnosti, ko pridemo do fjorda? Zdaj, najboljša možnost bi bila, da se tu čez zgradi most. Vendar, ti fjordi so lahko zelo široki, ceste jih lahko prečkajo na številnih mestih, da bi vse posod gradili mostove, to bi bil zelo velik strošek. Ampak tam, kjer je največ prometa, tam seveda zgradijo mostove. Druga varianta je, da ta je najpogostejša, da se peljemo čez fjord s trajektom. Zato moramo seveda nekaj plačati. Spet imamo stroške. Tretja varianta je, da se peljemo posod okoli in okoli fjorda, ampak to nam vzame zelo veliko časa in spet zapravljamo bencin in spet imamo stroške. Vsi tri primeri, ki sem jih navedel, imajo skupno negativno posledico. Kaj je ta slaba lastnost fjordov? Fjordi so velika prometna ovira. Na takšen ali drugačen način ovirajo promet. To je pa njihova slaba lastnost. No in v zvezi z ledeniškim preoblikovanjem bomo pa omenili še eno stvar. Tele se mi je že odprl še en moder kvadratek in sicer nas pelje tudi v učbeniku na stran 83, kjer imamo veliko fotografijo na sredini. Kaj nam prikazuje? Preberite spodaj pod fotografijo, torej neko tipično jezersko pokrajino na srednjem Finskem. Finska je dežela, ki je bila morda najbolj temeljito ledeniško preoblikovana na vsem svetu in sicer ledeniki so na Finskem pustili ogromno ledeniških jezer. Če smo čisto natančni, po nekem načinu štetja naj bi se na Finskem nahajalo, številke si ni treba zapomniti, ampak samo kot zanimivost, 187.888 jezer ledeniškega nastanka. Torej, res ogromno jezer ledeniškega nastanka, zaradi tega se včasih za Finski tudi tako malo romantično, poetično govori, da je Finska dežela 100.000 jezer. Tako, zdaj bom jaz tole moje čičke račke malo pobrisal, pa potem nadaljujemo. No, tako, še zadnje vprašanje, ki nam je za danes ostalo, je pa Islandija. Tipično geografsko vprašanje,
opiši Islandijo. No, za začetek pobrskajte po spominu, kaj vse bi že v zvezi z geografijo lahko znali povedati o Islandiji. Si lahko kar zapišete že v odgovoru. No, mi pa se bomo v nadaljevanju posvetili čemu novemu, čemu takemu, kar o Islandiji še ne vemo. In sicer v učbeniku imamo na strani 83 podnaslov, ki nam opisuje Islandijo. Kaj piše? Islandija je dežela vulkanov in pa gejzirjev. Islandija, torej ta velik otok, je namreč v celoti vulkanskega nastanka. Kaj to pomeni? Vulkani so bruhali iz morskega dna, bruhali so več milijonov let, bruhali so tako zelo intenzivno, da se je iz dna morja dvignil en tak ogromen otok. In vulkani na Islandiji so še vedno aktivni, to je območje v Evropi, ki ima najbolj aktivne vulkane in zaradi tega Islandija dejansko počasi še vedno raste. Pluse in minuse življenja ob vulkanu že poznamo iz južne Evrope. Enaki so kot v južni Evropi. No, pomislite, kaj so vsi plusi in kaj so vsi minusi. V mislih si odgovorite. Potem pa nadaljujemo. Po eni strani je prst gotovo rodovitna. Zaradi tega bi to lahko bilo rodovitno, dokaj rodovitno območje. Vendar je težava, kakšno je podnebje Islandije. Zelo visoko gorno severusno. To pomeni, da je zelo hladno. Na kakšen način bi pa lahko tudi v hladnih pogojih, če imamo vir ogrevanja, lahko prav tako uspešno se ukvarjali s kmetijstvom? Ali je z vulkani povezan še kakšen pojav? To je topla voda, to so termalni vrelci, ki so seveda značilni tudi za Islandijo. Toploto teh termalnih vrelcev oni aktivno uporabljajo za marsikaj, za ogrevanje domov, tudi za ogrevanje teh rastlinjakov, tudi za terme, toplice, zdravilišča in pa tudi električno energijo znajo z njihovo pomočjo proizvajati. Odprimo stran 84, vidimo tri fotografije, najprej pogledamo največjo, prikazuje nam modro laguno, ene take zelo značilne toplice, terme na Islandiji, kjer se je zunaj lahko 0 stopinj, voda ima pa še vedno 35-40 stopinj, torej tudi sredi zime se lahko tam ljudje kopajo. No, zgoraj pa imamo dve fotografiji, najprej pogledamo desno, to je nek rastlinjak, ki ga ogreva ta topla voda z teh termalnih izvirov zaradi bližine vulkanov, aktivnih vulkanov. No, na levi fotografiji pa imamo en poseben pojav, ki ni značilen zgor za Islandijo, je značilen za vse posod, kjer so vulkani, ampak zelo veliko jih je prav na Islandiji. Temu pojavu se pa reče gejzir. Kaj je to gejzir? Gre za en takle izbruh kot en vodomet, zelo vroče, vrele vode. No in pogosto ti gejziri, nekateri zanimivo, znajo za njih točno do sekunde natančno določiti, da bodo izbruhnili. Torej, ljudje se postavijo okoli teh gejzirov, čakajo, gledajo na uro in potem so vsi veseli, vsi navdušeni, ko točno ob določeni sekundi gejzir izbruhne. Nekateri so takšni, nekateri seveda bruhajo tako, da na takšen način, da ne znamo predvideti, kdaj bodo izbruhnili in moraš imeti malo sreče za to, da lahko doživiš takšen izbruh. Če si Islandci lahko tako zelo pomagajo s temi termalnimi vrelci, potem bi morda lahko kdo pomislil, da je življenje na Islandiji zelo poceni. Nimajo stroškov z ogrevanjem domov, nimajo stroškov z ogrevanjem rastlinjakom, v termah se lahko zastonj kopljajo, bi kdo pomislil. Vendar pa ne pozabite, Islandija je otok, Islandija je zelo visoko gor na severu, življenjski pogoji kljub tej ugodnosti, ki je narava omogočila Islandiji,
so vendarle zelo težki, vendarle malo pridelajo in tudi zelo malo izdelkov, industrijskih izdelkov sami naredijo. To pomeni, da je treba večino stvari na Islandijo pripeljati nekje iz tujine. To pa stane. Zaradi tega razloga velja Islandija za eno najdražjih držav v Evropi, če ne že kar na svetu. Tako, s tem smo z današnjo učno uro zaključili. Upam, da je bila razlaga dobra, da je bilo vse jasno. Vkolikor obstaja kakršnakoli nejasnost, pišite na mail ali v komentarje in vam odgovorim v naslednjem posnetku. Do takrat ostanite zdravi. Nasvidenje.